Ne končaj, ko si utrujen. Končaj, ko dosežeš cilj. Vsak dan je priložnost, da postaneš boljši. Še boljši. Vztrajaj, dokler tvoji vzorniki ne postanejo tvoji tekmeci. Nogomet ni nekaj, kar bi lahko preslepili. Nogomet je način življenja. Predhodnica Nogometne zveze Slovenije je bila ustanovljena daljnega leta 1920 in tako postavila temeljni kamen organizacije, kot jo poznamo danes. Leto 2016 je bilo v marsičem prelomno. Z gotovostjo se je slovenski nogomet z naskokom utrdil kot vodilna športna panoga z močnim družbenim vplivom. Slovenski reprezentančni nogomet utrjuje velik mednarodni ugled. Izredno uspešen štart v kvalifikacijah za svetovno prvenstvo v Rusiji 2018 nakazuje velik potencial novodobne nogometne generacije, katere vodenje je zaupano doslej najuspešnejšemu slovenskemu selektorju Srečku Katancu. V vsakem trenutku daje vse od sebe. Člani A reprezentance blestijo v najbolj uglednih evropskih klubih, kjer igrajo vidne in pomembne vloge. Prva liga Telekom Slovenije je vse bolj zanimiva in izenačena. Gledalci se vračajo na štadione in meritve gledanosti presegajo pričakovanja najdrznejših optimistov. Prva liga vse bolj postaja poligon za ustvarjanje novih bodočih zvezdnikov nogometa. Sodobni nacionalni nogometni center Brdo, primerljiv s centri v razvitih državah, nedvomno pomeni bistveno izboljšanje pogojev za nogometno udejstvovanje na najvišjem nivoju in omogoča nadaljni razvoj nogometa v Sloveniji. Nacionalni nogometni center Brdo je vzgib za novo identiteto in novo paradigmo nogometne kulture v Sloveniji. Je dom in domicil vseh nogometašev, ki nogomet igrajo v Sloveniji. The football center, which is a model of what can be done in football and for football. Damir Skomina, sodniška avtoriteta, ki mu je že vrsto let zaupana velika odgovornost sojenja na najpomembnejših nogometnih dogodkih, je bil eden izmed najvidnejših predstavnikov nedavnega evropskega prvenstva 2016, kjer sta kot uradni osebi sodelovala tudi Aleš Zavrl kot delegat in Vlado Šajn kot kontrolor sojenja. Nekdanji predsednik Nogometne zveze Slovenije, Aleksander Čeferin, opravlja eno izmed najbolj pomembnih in uglednih funkcij na svetu. Saj je postal novi predsednik Evropske nogometne zveze. Na 12. izrednem kongresu v Atenah je postal predsednik s prepričljivo podporo. Jaz ocenjujem, da je ta moj uspeh tudi uspeh Slovenske nogometne zveze, slovenskega nogometa nasploh. Karizmatični odvetnik z velikimi organizacijskimi in vodstvenimi sposobnostmi je Slovenijo dokončno z velikimi črkami zapisal na svetovni nogometni zemljevid. Football first. Novega predsednika je dobila tudi Nogometna zveza Slovenije. Na decembrski volilni skupščini v Nacionalnem nogometnem centru Brdo je prepričljivo večino glasov prejel Radenko Mijatović, ki bo predsedoval krovni slovenski nogometni organizaciji v mandatnem obdobju 2016 do 2020. V letu 2016 se je slovenski nogomet zavihtel med pomembne nogometne narode
in želimo, da tam še dolgo ostane. Zaradi svoje odprtosti, spoštljivosti do sogovornikov in tekmecev, odgovornosti zaradi svoje družbene vloge, zmagovalnega duha in strasti do te čudovite igre.